Pozdravljeni, cenjeni trgovalci. Danes bomo pogledali pregled današnjih dogodkov in sicer trenutno stanje na trgu, na Forex trgu. Napovedane so izdaje sledečih pomembnejših indikatorjev. Za ZDA je napovedan indikator ADP Employment Change, ki ponazarja spremembo stanja na trgu dela v mesečnem obdobju. Indikator si razlagamo tako, da povečanje vrednosti pozitivno vpliva na ameriški dolar in da zmanjšanje vrednosti vpliva negativno na ameriški dolar. Trg bo pozorno spremljal to izdajo, saj indikator poda sliko o stanju na trgu dela po zadnjem daljšem obdobju slabega vremena. ADP indikator je močno povezan z NFP indikatorjem, kar načeloma pomeni, da je močno odstopanje ADP indikatorja se prikaže tudi pri izdaji NFP indikatorja. NFP indikator je najpomembnejši indikator za stanje na trgu dela, ki meri dodajanje novih delovnih mest. Naslednja izdaja je Factory Orders, ki ponazarja spremembo naročil trajnih in netrajnih dobrin. Indikator si razlagamo tako, da povečanje vrednosti vpliva pozitivno na ameriški dolar in da zmanjšanje vrednosti vpliva negativno na ameriški dolar. Trg bo posebno spremljal izdajo tega indikatorja, saj je pričakovano, da bo pokazal, da so se investicije pričele krepiti. Splošno gledano je dnevno trgovanje na Forex trgu umirjeno, saj trg nestrpno pričakuje jutrišnji sestanek Evropske centralne banke. Delniški trg. Pomembnejša podjetja, ki bodo danes poročalo o dobičku, so Monsanto, ki je pričakovan dobiček na delnico 3,07, in pa Texas Industries, kjer je pričakovan dobiček na delnico 0,57 ameriškega dolarja. Trg bo zelo pozorno spremljal tudi zagovor direktorice General Motors pred kongresom v poklicu vozil zaradi napak pri zagonu. Delniške trge v tem tednu pozitivno vpliva pričakovanje, da bo ECB sprejela ukrepe za dodatno stimulacijo gospodarstva v EU, kar je potisnilo delniške trge navzgor. Terminske pogodbe za S&P 500, Dow Jones 30 in NASDAQ trenutno indicirajo na porast ob odprtju trgov v Združenih državah Amerike. Najlepša hvala, se vidimo jutri.